Živjo, ime mi je Luka in sem prejemnik zlatega priznanja MEPI. Po opravljenem programu se mi je zdelo samoumevno, da nadaljujem s tem, kar MEPI ponuja, zato sem opravil še tečaj za voditelja odprav in mentorja in zdaj pomagam pri treningih orientacije in topografije za udeležence. Prav tako sem del ekipe, ki planira in trasira tako imenovano odpravo ljubljanskih zmajev, to je pustolovsko odpravo za brončke in srebrnike po Polhograjskem hribovju. To pravzaprav pomeni, iščem razne poti, gledam, kje bi lahko bile kontrolne točke in se izgubljam po goščavah, zato da se njim ne bo treba.